V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Spoštovani gledalci in gledalke televizije Exodus, lepo in prisrčno pozdravljanje v Gospodu. Danes na šesti postni nagovor bom govoril o Evharistija, skrivnost vere. Papež Janez Pavel II. Je leta 2004 razglasil cerkveno leto Evharistije. Evharistija je tudi vrhunec naše krščanske poti, je vrhunec, da se srečanje z Gospodom, ko se nam daje v kruhu življenja. Leto Evharistije je papež Janez Pavel II., sveti Janez Pavel II. Izraze prav na način življenja, da je evharistična drža, da smo vsi povabljeni v šolo Evharistije, da bi tako širili evharistično kulturo v tem svetu. Najsvetejšega zakramenta nas ne bi smeli samo častiti, ampak tudi mi bi mogli postati odsev Evharistije, Božje ljubezni v tem svetu. Evharistija nas uči, da človeko življenje se spreminja z delovanjem in da potrebno naše življenje postaja vse bolj hvalnica Bogu. Tako kot je Božja Mati Marija izrekla besede, moja duša poveličuje Gospoda, tako tudi naše življenje postaja vse bolj, ko častimo, ko prihajamo k sveti maše, ko postavljamo v središče odnosa očiščenja Boga, tako kot pravi tudi drugi Vatikanski koncil, v Lumen Gentium, Evharistija je vir in vrhunec krščanskega življenja. Pomeni, vir je tisto, da s katerim se mi hranimo, prihajamo v stik, v tem, da Jezus postane hrana za naše življenje, hrana za naše srce. In vrhunec pomeni, da mu znamo, da ga, ob tem, ko ga častimo, da je Jezus edini odrešenik, edini Gospod našega življenja, edini tisti, ki nas odrešuje na poti življenja. Jezus tudi pri zadnji večerji vzame kruh in pravi, to je moje telo, ki se daje za vas. Pomeni, za vse nas se daje Kristusovo telo. In zato nas tudi vabi, pridete k mene, da pridemo pred najsvetejši zakrament, da pridemo k sveti maše, da ga počastimo, da mu pripravimo prostor tukaj v srcu in da ga postavimo v središče svojega življenja. Stopimo tudi danes v Jezusovo šolo Evharistije, ki je šola usmiljenja ljubezni, darovanja iz ljubezni. Saj se Jezus vedno znova daruje. Nikoli se Jezus ne naveliča darovati svojega življenja, svojega telesa, svojega osmiljanja. In prihaja tudi za nas, tudi za najbolj oboge. In lahko stopimo v tem, ko smo v Evharistiji, stopimo v šolo njegovega življenja, v šolo njegove daritve, njegovega notranjega miru. Tudi ta notranja preobrazba milosti je moč, da se vedno urimo, treniramo v teh držah, držah, ki so pomembne za to, da bi ostali v Božji prisotnosti. Kolikokrat v času sedaj epidemije smo lahko stopili v stik z Evharistijo, ko ni bilo omogočeno, da bi lahko prišli k maši, da bi lahko Jezusa prejeli v Evharistiji, pa nam je bilo, pa je bilo omogočeno, da smo lahko duhovno sprejeli obhajilo, da je Jezus stopil v našo notranjost, v duho. Koliko svetnikov je tudi je opravljalo duhovno obhajilo, kar ti to pomeni naše hrepenenje po tej Evharistiji, po Kristusovem svetem rešnem telesu. Prvič, Evharistija je šola duhovne zrelosti in vere. Krščanska zrelost je v tem, da je jedro našega življenja, Evharistija, da je Jezus tukaj prisoten, živ, da ni to nekaj mrtvega, ampak da je živ prisoten med nami. Da Jezus želi biti v našem srcu, naši notranjosti.
In tu je tista drža naše vere, upanja in ljubezni, to so tri Božje kreposte, da tako še bolj odpremo svoje notranje, svoje srce do Gospoda. Jezus, da rečem, Jezus, verujem, vem, da si tukaj, da si živ. In tako kot Jezus pravi, jaz sem z vami do konca sveta. Jezus, jaz verujem, ti, tvoje besede se resniče, verujem, da si tukaj in da si živ. In upam, Gospod, da me imaš neskončno rad in da ta ljubezen, ki je skrita v Evharistiji, želi raste v moje notranjosti, želi postati vse bolj močna. Drugič, skrivnost Evharistije, misterije fidei, je ena prvih značilnosti Evharistije, je, da je skrivnost vere. Vse ne moremo razumeti, kako, na kakšen način je Jezus navzoč, kako pride v Evharistijo, ampak po vere ga lahko sprememo. Po vere, vera in razum drug drugega dopolnjujeta, pravi papež, sveti papež Janez Pavel II. Res je, da je sredstvo Evharistije najbolj omogoča dostopna in najglobje resnica Evharistija, vera sama. Vse nabe, da bi tudi mi odprli našo notranjost. Jezus išče v našem odnosu do njega v Evharistiji tudi našo vero. Da naša vera prizna, da reče, Jezus, verjamem, da si tukaj živ navzoč. Verjamem in zakoreninjen se v tem, da zaupam v tvojo Božjo prisotnost v Evharistiji. Dragi brati in sestre, redno prejemanje Evharistije nazgaja je vzgoja v vere. To pomeni, da smo mu ostanemo zvesti, da mu to znamo tudi pokazati, da ga postavljamo v naše srce, naše življenje, na pot našega odnosa z Bogom. Navadno racionalistična težnja Zahoda je močno zaznamovala. Vidimo očaranost nad da so ljudje pogosto se oddaljijo od Boga, grejo v neke druge zadeve, v neke druge horoskope ali neke stvari, ki oddaljujejo od Boga. Jezus pa vedno vabi človeka, da človek pove, da človek potrebuje skrivnost. Kaj ti skrivnost je prav v tem, da Jezus je živ nazoč, mi vidimo Evharistijo, kako duhovnik moli, pri sveti maši in v tej trenutki prihaja Jezus v Evharistijo in postaja ta kruh, ki je čist preproste, postaja Kristusovo telo. In zato postane Kristusovo, da ga mi lahko zaužijemo. In to, da ga zaužijemo res z pripravljenosti vere in z srcem, da pride v našo notranjost, da je Jezus središče in center našega življenja. Koliko krat bi želeli vse razumeti, ampak Evharistija je skrivnost in bo skrivnost tudi ostala. Pomembno je naša drža vere, bolj ostanemo odprte, bolj ostanemo trdne v vere, bolj, in to je največji čudež, da Jezus prihaja v Evharistiji. To je za mene osebno največji čudež, da Jezusa prejmem v Evharistiji. Da se Bog tako poniža, tako skloni k človeku, da pride v preprosti kruh in da postane ta kruh živo Kristusovo telo, Jezusova živa navzočnost. Če pogledamo same evharistične čudeže, koliko čudežev se je zgodilo v življenju, kako močni so bili čudeže. Ene izmed te stvari, brat samo danes povedal, kako je škof Bezunc leta 1722 v francoskem mestu v Franciji, v Marselesu, takrat, ko je razhajala kuga, nekaj podobne kako danes, ko je koronavirus, COVID-19, takrat je škof Bezunc molil pred najsvetejšim zakramentom. Veliko ur je preživel v češčenju Jezusa v najsvetejšem zakramentu. In v teh trenutkih, ko je molil, je se zgodilo takole, nekako notranjo, v srcu je bil nagovorjen in je takrat začutil, da mu Jezus želi nekako nagovoriti, spodbuditi k temu, da bi naredil evharistično procesijo. In takrat je poklical duhovnike v škofije,
to je bilo veliko mesto in so naredile slovesno procesijo, ki je trajala več dni. In vsaki dan ob koncu procesije, koncu tega čaščenja procesije, ko so šli, so upravili sveto mašo. In čez nekaj dni, ko so obhodili mesto in vsaki dan upravili sveto mašo in izročili Jezuso v Evharistiji, in zadnji dan, ko so to naredili, je v tem mestu je bilo veliko umrlih, vsaki dan je veliko umiralo. In takrat od tistega dneva, zadnjega dneva, več mesecev nihče ni umrl. Kuga je prenehala v tem mestu in mir se povrnil med ljudmi. In škof Bezun se je zahvalil za ta veliki dar ljubezne, veliko oslišanje in moč in priprošno Evharistije. Kakšna moč je Evharistija? Dragi bratje in sestre, mnogokrat smo lahko izkusili tudi v svojem življenju. Koliko kratko smo prišli pred najsvetejše in smo v tistih trenutkih nako doživeli notranji mir, en taki Božji dotik in smo bili notranjo izpolnjeni, polni, da smo lahko šli naprej. Jaz se spominjam, ko sem hodil na molitveno skupino na Zgornjo Ložnico, in gospod Zoran Kodela takrat povedal, povabil po molitveni skupini, prave, imamo tudi nočna čaščenja. Celo noč, kdor želi, lahko ostane pred najsvetejšim zakramentom. Vsaki teden imamo izpostavljeno najsvetejše, kdor bo želel, lahko pride. In smislo, zakaj jaz ne bi probal? Jaz bom, da vidim, kako to zgleda zdaj celo noč prebideti pred Jezusom. In potem seveda je bilo težko, spalo se mi je, nisem vedel, kaj bi si začel pred najsvetejšem, seveda tista ura pride, ampak vstajal sem pred gospoda eno noč, več noči in potem sem naredil za obljubo, sem rekel, da bom toliko noči pred Jezusom ostal, koliko krat sem bil v diskoteke in potem res, da hočem v življenju biti vse dosti krat več pred najsvetejšim kot tisto, kar sem bil v diskoteke. In potem sem, seveda, nekako sem pred najsvetejšim počasi začel spoznavati Boga, njegovo ljubezen, njegovo dobroto odpirati. In nekako sem začutil to ljubezen Jezusa v Evharistiji. Kako je močna ta ljubezen, kako je globoka ta ljubezen. In dragi brate in sestre, z vero lahko spoznavamo, še globje se ta vera naša odpira v Božjo navzočnost, v prisotnost Jezusa v Evharistiji. In Jezus nas prav k tem vabi, da bi tudi v tem postnem času, v tem šestem nagovoru, da bi ta naša vera do Jezusa, do Evharistije, do svete maše, do zakramenta, da bi zmogli raste v te povezanosti, te ljubezne. In da bi ta ljubezen postajala v našem odnosu do Boga. Poglednite, kdor ljubi, temu nič ni težko. Kolikokrat rabimo, da zajamemo iz tega odnosa ljubezni do Boga, da pridemo pred najsvetejše. Ni pomembno, glede, da mi ne vem velike stvari naredimo, ampak pomembno je to, da si vzamemo nekaj trenutkov, vsaki dan čas, pa tudi, če ne moremo priti k sveti maše, da v duhu poromamo pred Jezusov tabernakel in da se v tam mu povemo, da ga imamo radi, da ga častimo v svetem rešnem telesu, tudi če ne moremo priti. In boste videli, tudi takrat bo pritekla velika milost za naše življenje. Želim vam lep in blagoslovljen postni čas. Amen.